nadaljevanju uspešne serije v Ligi prvakov spet preklop na domače prvenstvo. Tokrat pa preskok nazaj na nivo slovenske lige ne bo tako težaven, saj je derbi razlog za dodatno motivacijo. Da pa bo ta še posebej drugačen in pomemben, bo poskrbela obletnica Viol, 25. rojstni dan najzvestejših navijačev je posebna priložnost. Zato trener in kapetan napovedujeta zavzeto igro z željo, da bi se tekma končala z najlepšim darilom za Viole. Priprave na tekmo so v polnem teku, pomeni spremembe ni nobene. Analizirali smo nasprotnika, pripravljamo se tako kot na vsako naslednjo tekmo, popolnoma skoncentrirano, maksimalno. Zavedamo se kvalitete nasprotnika, zavedamo se njeni dobro rezultato, ampak v tem trenutku in v razmišljanju smo mi tisti, kateri razmišljamo o sebi, pomeni, da z poškodovanimi igralci vedno manj težav, pomeni tako, da so v tem trenutku vsi v kadru za jutrišnjo tekmo, samo vprašljiv še je nastop Stojanoviča in Mejača. Mi si želimo zmage, igramo na svojem stadionu, naši navijači praznujejo ljubljeno obletnico, pomeni, da smo v tem segmentu, bom rekel, še dodatno motivirani. Obveza naša je, da prikažemo našim navijačem eno dobro, zelo motivirano tekmo, z maksimalno prisotnostjo, enostavno, da jim pokažemo, da so res naš 12 igralec in da to spoštujemo, da nam dajo podporo. Mislim, da ekipa je zelo motivirana in lahko mi vedemo na trening skupaj s trener, smo pripravljeni za to tekma, je velik derbi, velik je zelo pomembna tekma za nas. Bo težka tekma, zelo težko, Olimpija ne bo napada, naše ekipe bo počakali in vedno v naša liga, druga klub, druga ekipa je zaprt igra, bunker igra. Motivacija vedno imamo, jutri več, ker je derbi. Vse igrace komaj čakamo za to tekmo jutri. Jutri tudi ima naš navijač rojstni dan in bomo vse naredili, da bi vijolični dan.